Nekaj skrivnostnega se je dogajalo sinoči na Tajdovščino Ozeljanom in Šempasom. Ljudje naj bi zaslišali nenavaden zvok in zagledali neznan leteč predmet. Obenem pa naj bi hkrati v več naseljih v Vipavski dolini zmanjkalo električne energije in tudi mobiteli naj bi prenehali delovati. Vse tako nam je sporočil neki gledalec in poslal posnetke, ki jih gledate. Ko smo zadevo preverjali, potrditve nismo dobili. Je pa res, da je bila sinoči polna luna in takrat se menda dogajajo čudne reči.